Zato, ker so nam s prvim prvim odvzeli državne štipendije. Odvzeli so državne štipendije vsem mladoletnim dijakom. S tem so naredili to, da so dijaki izgubili finančno samostojnost. Kar se bo odražalo v tem, da bomo dobili kup 18-letnikov, ki ne bo vajeno, kako delati z denarjem. Nadaljujem. Odvzeli so otroške dodatke za polnoletne dijake in tudi za študente. S tem se bo še poglobila socialna kriza slovenske šolajoče se mladine. Socialno pomoč so spremenili v socialni kredit, kar pomeni, da boš moral potem, ko boš socialno pomoč nehal prejemati, jo boš moral vračati. Vsi ti ukrepi se nanašajo na dno slovenske družbe. Vsi ti ukrepi se nanašajo na posameznike, ki živijo za 100 evri mesečnega dohodka na družinskega člana. Gospod Svetlik je dejal, da bo dvig otroškega dodatka za dijake, za mladoletne dijake, nadomestil odvzem državne štipendije. Temu gospodu Svetliku povem, da tista razlika 80 evrov, ki nastane pri odvzemu državne štipendije, ki je za 80 evrov višja od dviga otroškega dodatka, da ta nikakor ne nadomesti državne štipendije. Ta razlika bo samo še poglobila krizo te družine, ki živi 100 evrov mesečnega dohodka na družinskega člana. Gospod Svetlik, s tem ste pokazali, na kom bo stala ta kriza, na čigavih plečih bo stonena ta kriza, na čigavem denarju bomo šparali. Še nadaljujem. V cenzus, ki se upošteva za izračun državne štipendije, socialne pomoči ali da pravim socialnega kredita, so dodali tudi študentsko delo, ki ga opravljamo tudi dijaki. S tem bo prišlo do tega, da bo dijak, 17-letni dijak, ki bo odšel delati zato, ker se ne mora preživljati. Ta dijak, ko bo dopolnil 18 let, ne bo upravičen do državne štipendije samo zato, ker je delal. Tukaj prihaja do razvrednotenja dela. Gospod Svetlik, še ena misija, ki niste izpolnili. V cenzus, prihodkovni cenzus to je seveda, se šteje tudi nepremičnine. Tukaj se na dijaški organizaciji Slovenije sprašujemo, kako bo s kmetijami na podeželju. Kako jih bomo izenačili stanovanji. Še tukaj se bo sporalo na revni. Vsi ukrepi, ki jih prinaša zakon o uveljavljanju pravic iz javnih sredstev, se nanašajo na revne in odvzemajo njihove prihodke. Zato smo danes prišli tukaj. 18 Don Quixotov, ki drži 180 balonov, ki predstavljajo naše sanje, ki bomo potem spustili v nebo, kot je minister Svetlik spustil v nebo šolajočo se mladino. Vi, Don Quixoti, predstavljate dijake. Dijake, ki bodo zdaj morali namesto z avtobusom v šolo hoditi peš. Dijake, ki bodo morali namesto, da bi pisali v učbenik, da bi pisali v zvezke, pisati na že desetkrat opisan list. Vi predstavljate dijake, ki se ne bodo mogli šolati. Zdaj pa predajam besedo še predsedniku in jo povedal še dve ali tri modre besede. Dijakinje in dijaki, še enkrat lep pozdrav v imenu Dijaške organizacije Slovenije, ki je danes organizirala ta dogodek, ta pohod lačnih dijakov, kajti odzeli so nam državne štipendije. In temu bomo rekli glasni ne. Ne bomo rekli temu, ker je varčevanje na šolajoči se mladini
grob naše države. In tega pod nobenim pogojem ne smemo pustiti. Pod nobenim pogojem. In... Nazaj, mete malo. Zajdu vrat, vrat, vrat. Tako, ja. Na valu sredila, vzadi. Zadbaj, tako da se bo videl.